Evropski raziskovalni svet je danes objavil rezultate razpisa za ERC projekte za začetek raziskovalne kariere in jaz sem zelo vesela, da sem med tistimi, ki jim je ERC odobril financiranje, kar pomeni, da z novim letom začenjam projekt, ki ima sicer zelo zapleten naslov, ampak je pa v resnici zelo preprost. Zanima me, kako poteka kaznovanje. Pri čemer imamo o tem že veliko znanega, vemo, kako se sodniki, glede na katere kriterije se sodniki odločajo, ampak mene zanima tudi tisto, kar deluje v ozadju. V projektu želim združiti idejo arhitekture izbire, ki zelo poenostavljeno pravi, da okolje, v katerem sprejemamo odločitve, torej način, ki je predviden za ta postopek, pomembno vpliva na to, kakšna odločitev bo na koncu sprejeta in to želim aplicirati na kaznovanje. Torej, ne gledati samo, kakšni so kaznovalni razponi v kazenskem zakoniku in kako sodnik izbira med njimi, ampak tudi druge vidike, naprimer pritisk javnosti, vpliv medijev, vpliv postopka, neke navade, kulture, ki se oblikujejo na sodiščih in podobne dejavnike. To bomo raziskovali skupaj z raziskovalno skupino, ki jo financiranje projekta omogoča na različne načine. Najprej želimo seveda razploh pripraviti nekak zemljevid vseh raziskav, ki so že opravljene na tem področju, potem pa identificirati posamezne dejavnike in jih primerjati z realnimi sistemi, ki jih imamo predvsem v Evropi. To bomo delali preko intervjujev, preko opazovanja, preko eksperimentov, preko naprednih statističnih metod in vizualizacij, kar je končni cilj projekta, no, je v bistvu ustvariti nekak bolj transparenten pregled tega, kaj vse vpliva na kaznovanje, na kakšen način proces odločanja poteka in s tem nekak izboljšati naše možnosti, da ga zares dizajniramo tako, kot si želimo.